Mlaški robus poteka zdaj že tretje leto. Otroci iz 5. razreda imajo tudi brata in sestre, ki so zdaj mlajši in so se jim zdaj 2 leti že pridružili, še oni. Navdihalo nas je to, da naša ideja iz otroštva, kako smo sami hodili s kolesi in peš v šolo in kako smo se družili in kako smo bili zato toliko bolj povezani. Imamo Viber skupino, na kateri si pišemo zvečer, ali je bus drugi dan ali ni, vozni red. Žene nas predvsem to, ker so otroci veseli, zadovoljni, povezani med sabo in mislim, da krepimo njihovo samostojnost, tako da tudi oni se počutijo odgovorne in ponosni, da so zmožni sami na poti v šolo. Hodimo zato, da se zjutraj že razveselimo in se razgibamo, se še družimo in pol pridemo bolj razigrani v šolo in nam je lažje čez cel dan. Zato, da bi lahko tudi lepše živeli, da ne bi osnaževali narave, tudi zato, ker je rekla to Lana in da bi se res lahko veliko družili, pogovarjamo se po poti in potem res smo celi razigrani, ko pridemo. Se lahko malo pogovarjamo, se dobimo s prijatelji, skupaj pridemo v šolo, koga tudi poberemo, včasih kaj tudi ušpičimo in take stvari. Torej, moja vloga je, da spremljam mojo skupino skozi Novo Gorico do šole in da prijemo varno do šole, da se pri vsakem prehodu za peš se ustavimo in pogledamo, če je varno. Skupino, kot jo imam, nas je kar veliko se nas je udeležilo tega skirobusa, kar mi je zelo všeč. Lahko rečem, da skirobus je zelo pozitivno vpliva na naše učence. Namreč vsaki dan znova, ko me čakajo na novo jutro, da bodo lahko skupaj prišli v šolo. Pomeni jim druženje, aktivno se vključujejo v promet in pa tudi so telesno aktivni. Obenem sklepajo nova prijateljstva in skrb drug za drugega.